Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 29. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Mateja Tomažina, katerega življenje se že od mladih nog naprej vrti okoli denarja in premoženja. Ja, morda je za tale podcast to na prvi pogled nekoliko nenavadna tema. A čeprav pomislimo, v veliki večini primerov je za sledenje svojemu poslanstvu in doseganje rodovitnosti vendarle potrebno tudi določeno premoženje. Matej se je z borzo spoznal že v srednji šoli v zgodnih 90-ih letih, ko so te reči šele prav zares prišle k nam v Slovenijo. Kot študent pa je bil že borzni posrednik in nato upravljalec vzajemnega sklada Modra kombinacija, ki je bil kmalu izbran tudi za najboljši vzajemni sklad v Sloveniji. Veliko je deloval tudi na Balkanu, ko se je premoženje nabralo že dovolj, pa je začel vlagati tudi v startupe. No, zadnjih nekaj let pa je v kriptosvetu in vodi platformo Economy. Ta platforma tistim, ki se na kriptovalute ne spoznajo, na enostaven način omogoča trgovanje z njimi. Denar pa seveda ni edina tema, zaradi katere sem Mateja povabil v podcast. Navdihujejo me vse njegove zabavne zgodbe, pa da je v zvezi z denarjem neposreden, denar mu namreč ne predstavlja neke tabu teme kot morda marsikomu drugemu. In če boste pozorno poslušali ta pogovor, boste opazili, da kljub temu, da ves čas govoriva o denarju, ta pravzaprav vedno predstavlja drugotni pomen. Ne gre za denar zaradi denarja samega. Poslušaj tudi prvih 28 epizod podcasta Goreči grm, tako da na telefon naložiš ustrezno aplikacijo, naprimer Google Podcasti ali iTunes, in se potem naroči nanj. Sicer pa mi piši na matej@socialna-akademija.si ali pa se pridruži Facebook skupini Goreči grm. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Matej, dobrodošel v mojem podcastu. Živjo, živjo, hvala, ker me gostiš. Prav zanimivo je tukaj. Predvsem pa tudi s tabo sedeti po tako dolgem času. Ne? Res je, videl sem bila sošolca v srednji šoli in prvi šolski dan se te prav spomnim, izstopal si po skejterskih oblačilih, potem se te je tudi hiter prijel vzdevek skejter. Zdaj si pa človek, ki se v Sloveniji, eden od takih, ki se v Sloveniji najbolj spoznajo na finance, na vlaganje, na vzajemne sklade, na kriptov trg, na mnogo stvari povezanih z vlaganjem, premoženjem. Če greva najprej na prvi konc palce, ne? Tvoje otroštvo v Novih Jaršah, to skejtersko otroštvo, z kakšnega okolja ti pravzaprav prihajaš? To okolje je bilo zelo, zelo zanimivo. Predvsem spodbudno, zato ker je imelo koncept klopce. To pomeni, da so ljudje oziroma sovrstniki, a pa tudi jaz sem svoj čas prebil na klopcah, ne, smo skozi sedeli tam in se pogovarjali. In kaj hitro sem jaz ugotovil, da mine leto, dve, je ta tema pogovora še zmeraj ena in ista. In se mi je nekako uspel pogledati iz tega zornega kota, da si lahko prikovan, če nimaš neke notranje ambicije, da greš malenkostno naprej. Ne? In ta malenkostno naprej je pri meni prišel za srednjo šolo, kjer je bil shift v tem kontekstu, da sem bil izpostavljen novim sošolcem in sošolkam, ki pa so bile, sodeč na bežigrajski gimnaziji, dosti bolj ambiciozni, kakor pa v okolju, kjer sem živel. Ne? Okolje Nove Jarše so bile to delovsko okolje, večino časa smo bili zunaj na ulici z normalnimi pač otroškimi problemi, medtem ko v bistvu srednja šola je pa predstavljala tisto, da so nekateri sošolci že odražali, ko bi rekel, neke ambicije svojih staršev, tudi izkušnje in ta spektr je bil dokaj zanimiv. Ne? In meni, ko sem prišel prvi dan v šolo, je bilo seveda to šok. Ne? Šok predvsem v tem, kaj pričakovati, pa kaj si želeti. Spomnim se, da sem vprašal sošolce, kakšne ocene želi, pa je rekel, če bo 4, se bomo bojevali. Nisem pričakoval tega. Ne? Tako da je bil kaj, v bistvu takrat si ti ambicijo prvič sploh začutil, ali si jo že prej kaj začutil, da imaš neko ambicijo? Biti dober
pa biti dober v tem, kar počneš, je bilo že prej, ne? Samo v bistvu dano v nek kontekst, pa se mi zdi, da tista srednja šola pač pokaže, ne? Zato ker sprememba okolja ti zmeri pokaže, pri čem si. Kajti, ko začneš nekje rasti v tistem okolju, potem vzameš to kot nekaj samoumevnega. Zelo težko te limite si pripoznaš, medtem ko pa to zamenjaš, pa kaj hitro vidiš v bistvu, da te limite so, ali pa ta, tvoj odnos, da je bil drugačen in podobno. Ne. Sej, mogoče bi to šlo k tistem znanem reku, ne, da stvari ceniš šele takrat, ko jih zgubiš. Ne. Eden tvojih receptov za uspešno življenje, če te prav razumem, je dovolj pogosto menjaj okolja, ker ti bo razkrilo to slepe pege. Tako, jaz sem že pred 10 ali pa 20 leti razvil svojo teorijo 5 metkov. Ta teorija govori o tem, da imaš v življenju, recimo v top delovni dobi, imaš recimo 5 metkov in vsak metek predstavlja recimo 5 do 7 let nekega delovnega obdobja in je smiselno vprašanje na začetku, kako jih boš uporabil te metke, ne? Kam jih boš izstrelil, ne? Da si projeciraš svojo pot toliko naprej, da se boš vprašal, kaj pa si v življenju v bistvu okusil, izkusil, a boš svoje naboje delal, ne, pa v bistvu čustvene, a jih boš porabil samo za eno stvar, a jih boš v bistvu v različne okolja ali pa različne v bistvu industrije vrgal in tako spoznal pač različne stvari. Ne. In kaj boljš prerešetati eno stvar ali streljati v različne smeri? Jaz sem naravnan tako, da pač probavam različne stvari sprobati, zato ker to me nekak bogati pa dobivam spoznanje, kaj točno je v ozadju. Ne. Verjamem pa tudi, da posamezno okolje, ki ga greš pa na to potenco raziskovati, ti pa lahko tudi nudi neko zadovoljstvo in zadoščenje. Ne. Ko gledam naprimer nekoga, ki obtiči v nekem delu, ki ga repetivno izvaja, da je na njemu tisto, da lahko premakne potezo. Ne. V bistvu, tudi če ostajaš v istem okolju, se daj na višjo potenco, ne? Na vsakih 7 let, tako se, če prav ja, razumem. Ali pa v bistvu zamenjaš, ne vem, če ne drugega, kakšno mizo delovno, odpreš nova področja, ne vem, ko sem delal v Iliriki, je bila prvič borzna hiša, pa pol je bila pa družba za upravljanje, ne? Pa je bilo še zmeraj iznotraj Ilirike, pa sem tam preživel zanimivih 9 let. Ti ampak, ko ti rečeš menjava okolja, misliš najbrž nekaj ful globje, kako delovno mizo zamenjati. Ne? Zdaj, kjeri so bili tvoje glavne menjave, recimo, če greva mogoče čez tvojo kariero do zdaj, no? Pa če sam našteješ nekaj par faz, no, teh menjav. Ja, zdaj, prva faza je bila sigurno v bistvu v srednji šoli. Ne? V srednji šoli sem delal različne stvari, od prodaja kokic na pasjih razstavah do nogometnih tekm na Olimpiji ali pa v Novi Gorici, a ne? Do stvari, ki so bile bolj fizične narave, se pravi v bistvu, ali pa prodaja časopisov na ulici in podobno, ne? Se pravi, tam sem dobil en spektr. Potem sem pa hiter v bistvu pač gimnazija ti dala tisto osnovo matematike in pol tudi ekonomija malo spodbudila v to smer, da sem najdel pa dobil priložnost v Iliriki, kjer sem sprva delal pač več ali manj vse, a ne? Pa se hiter pač skristalizirala pot v borznega posrednika, upravljalca premoženja, pa pol smo to nadgradili, tukaj se že malo menjali, ne? Se pravi iz samega posredništva v družbo za upravljanje, ki je bil čist poseben projekt. Koliko si bil ti star, kaj si postal borzni posrednik, recimo? Dobro vprašanje, mislim, da je bilo leta, mislim, da sem imel 20 let, ali pa 19. Kaj, to je drugi letnik faksa? Ja, to je... To ni slabo nobenih izpitev, ali kaj tako? Ne, so bili izpiti 96, 97 si potreboval izpite, tudi takrat so bili izpiti v bistvu na Ljubljanski borzi, pa prej sem še delal izpite na Terminski borzi. Je bilo kar nekaj izkušenj iz teh starega obdobja, ne? Tako da takrat so bile še delnice Dadasa, Primofina in podobno, ne. Ej, ampak tvoj študentski life je bil pa zelo drugačen od običajnega ljubljanskega študenta. Pri meni je bilo tako, da če sem si želel kakšno lepo stvar si prvoščiti, sem si jo mogel pri zaslužiti. Ne? Tako da ta del se je vlekel že iz srednje šole naprej, a ne? In je bila ta delovni mindset je pač prevladil. Ok, nisem bil v domu, a ne? To je bila ena izkušnja, pač sem doma v Ljubljani živel, oziroma živim. Po drugi strani je pa
dejstvo, da v bistvu sem se zavedel, da pač edina pa najboljša investicija poleg zdravja je investicija vase, ne, se pravi v znanje. Ne. Takrat, ko sem začel delati, sem videl to zelo veliko priložnost, da se naučim nekaj, kar pač v Sloveniji ni bilo tega tako na razpolago. Ne. Se pravi, če gledam zdaj leta 95, ko se je Ljubljanska borza šele začela, več ali manj, se mi zdi to kar dobra usmeritev. Ne. Ti si v resnici ful ujel ta val, ne? Ja, pač ujel sem val znanj, ne pa monetarno. Ne. Mogoče še takrat sem bil premlad, v bistvu pa nisem imel niti osnove, da bi lahko unovčil vse to. Ne. Čeprav so bile tudi priložnosti, pa ja, se nekaj si unovčil. Ne. Sam v tem kontekstu je bil moj in tudi dan danes ne, še zmeri fokus, v bistvu razumevanje pa poznavanje. Ne. Ti ampak ta, če si hočem kaj prvoščati, pa tako naprej, vsem ste vi v družini imeli stanovanje. Vi ste bili dosti običajna družina ali ste bili podpovprečna? Pod ne, ne, mi smo bili čisto super družina, tri otroci, se pravi, imam starejšega pa mlajšega brata, na mizi smo imeli zmeri za jest, smo se pa prilagajali, ne? Se pravi, v bistvu takrat, ko je bilo malo manj dobrin, si se pač prilagodil, ampak ne glede na to so bile priložnosti, da si tudi, ne vem, v bloku sem popisval števce za vodo, pa je padal nekaj tolarjev na mesec. Matematiko sem inštruiral, kemijo inštruiral, pač pa se najde, ne? Sej, pa smo hodili na bolše bošake, na tržanco, pa smo prodajali v bistvu našitke, pa smo prodajali bravote, tudi kakšne smešne prigode so bile, ki je od kolega oče prinesel revije Playboy, pa je rekel, no dejte pa to probati prodati. Ne. Če ne, pa takrat je bilo tudi v bistvu, če se spomnaš, obdobje igrc, ki so bile na kasetah, se pravi, doma smo imeli Spektruma, takrat so se igrce naloadale na način, da si dal kaseto v kaseter pa povezal z računalnikom in si ga naloadal, ne, tako malo za zgodovinski občutek. Ne. Tako da v bistvu je bilo veliko teh stvari, ki so predstavljale neko dnevno borbo, ampak stil življenja, ne pač probaš preživeti. Mislim pa te je privlačil zaslužek ali te je privlačila izkušnja nova v smislu prvo v šjaku ali pa pr limonadi? Tukaj je potrebno gledati z dveh zornih kotov. Ne. Saj tako tudi zdaj, ko gledam za nazaj, ne. Definitivno je bila tukaj neka želja ali pa spodbude, da imaš neko varnostno blazino. Se pravi, tukaj ta denarna motivacija je bila, ne? Ampak je bila predvsem iz tiste druge smeri, ne? Da si želel imeti še kakšen tolar več, pač, če bi ga kaj karkoli rabil. Ne? Z druge strani pa seveda izkušnje, ne? Se pravi, različne stvari. Jaz se spomnim, ko sva s sošolcem Mitjetem sva šla enkrat po let v BTC, ko so bile še hale, ne? Pa sva hodila po halah, pa sprašvala podjetja, a imate kaj zadelati, a imate kaj zadelati. Ne? To je bila ta izkušnja, ne? Ki pa je bila zelo, ko bi rekel, če gledam iz strani mladega človeka, ne, dokaj kruta, ker ti si moral iti k gori, ne, gora ni prišla k tepla, ne, ti si vsem šel raziskvat, pisati. Jaz se spomnim, ko sem dobil delo na Iliriki, to je bilo posledica stotih pisem, ko sem jih pisal na okrog vsem podjetjem, imajo kaj delati, imajo kakšno delo čez poletje. Ne, in... A ja, niti tako samo padel dost? A ne, v bistvu samo, kako padel. Ja, v smislu tega, ker vem, da si že prej trgoval za lastne potrebe, ne, pa, ne, to, pa ne, da ne bi pol tam koga spoznal. Ne, ne. Ne. Sprav, Ilirika je bila prošna, ker so jo, pa sem to zvedel, po pomoti so jo vzeli pa me poklicali, ne, ker takrat je bil tudi en razpis za navadno delovno mesto, pa očitno niso brali prošen. No, ampak, ko sem prišel, sem očitno naredil tako vtis, da sem dobil to priložnost, ne, kar sem zelo hvaležen. Pa z delovno silo je bilo malo drugače, tam je bilo res malo več se ljudi gnetelj za delovno mesto, se mi zdi, a ne, zdaj, če si dober, ga hitro dobiš. Ne. To se pa zdaj spreminja, ne. To je pa tudi današ, pa ko bi rekel, izziv dobiti človeka, ki je pripravljen spok delati. Ne. Ali misliš, da sva sam zdaj midva na drugi strani? Pa zato tako čutva, da včasih si ful lažji dobil, pa da smo se mogli grebst, ali se je svet tako spreminil, da so, pač, da so se te kompetence tako razširile, ta nabor kompetenc, da je res to težko ujet. Ne. Malo bolj kompleksen je odgovor. Ne. Jaz mislim, da pač danes je toliko stvari toliko enostavno dosegljivih,
da je potem tista želja, da se potrudiš, v bistvu malenkostno dlje potisnjena. In potem ljudje pač se rečejo, zakaj bi se potrudil, če pa lahko malenkostno manj, pa dobim na enostavni način. Ne? Tako da ta koncept teh vrednot se je mal spremenil skozi čas. Ko smo šli v trgovino, ni bilo toliko mrmelat, kakor jih je pa danes. Ne? Včasih, če si hotel kaj ekstra, si mogel res ali najdeti, ali se potruditi. Pač v Avstrijo več, zapelati. Ja, v Avstrijo zapelati. Več te energije si mogel pokazati, ne? Da si dosegel nek želen rezultat. Ne? Ampak ti si bil res zelo, zelo proaktiven. Ne? Že v srednji šoli, ja. Če si vse te stvari sprobavil, večina, a so danes tvoji otroci tako proaktivni ali niso? Ja, to je dobro vprašanje. Ne? Pač, žena mi pravi... Za poslušalce ima tema 4 otroke, ne? Žena mi prav ne projecirati svojo ambicioznost na naše otroke oziroma na najine otroke, ker ni nujno, da boš videl sebe v tem in boš lahko razočaran. Tako da v bistvu mislim, da je tukaj nauk ta, da je vsak otrok svoj vrsten človek na svojo dispozicijo. Jaz seveda lahko si vzor. Pa kažeš delovne navade, a ne? Od tistih najmanjših, da pobrišeš za sabo, ne vem, mizo ali pa neseš posodo in podobne stvari, do drugih, da pač se izmeri pripravljen pač delati, da ti ni težko. Ne? Mislim, da ta odnos dan danes ga moraš sam kazati, pa upati, da se kaj prime. Ne? Zdaj si mečka neutraliziral, ampak ti si že v srednji šoli trgoval z delnicami. Ne? To vse ni je neki blot tudi na denarju pa tep, ne? Se mi zdi. Ja, seveda, v bistvu zrastel sem v takem okolju, kjer smo kartal velik, je bilo veliko takih igr, ki so se tudi vrtele malo okrog denarja. Ne? Jaz se spomnim v srednji šoli, smo kartal starok med odmori, tudi za denar. A ne? Ne vem, če se spomnaš tega, ampak tam smo v drugi pa tretji vrsti vsake tog časa vrtili te karte. Ne. Vsej, časih, ko ti kaj manjka, pa v bistvu začneš pač razmišljati o tem, kako to dobiti ali pa nadoknadati. Ne. In jaz se spomnim svoj prvi nakup, ko sem šel, ne vem, kupovati vzajemne sklade Dadasa. Pač doma tega nisem imel, ne, nobenega mentorstva. Ne. Je bila pa sreča, da je bil sosed, njegov oče in mama sta pa neki trgovali, ampak ni bilo tako, da bi dobil za jaz navodila. Ne. Ampak sam tako medvrstično sem slišal, da tudi neki z delnicami ali se neki odvija. Ne. In, kakšna je bila ta zgodba bolj natančno? Kako si prišel v stik z delnico, potem si pa kako si kupil prvo pa? Tam smo čakali predadesu v vrsti, da smo lahko uplačali neke prihranke. To se je zgodil. Pa glaven element je bil pa v prvem letniku faksa, je pa tudi najin sošolca, ne, Plankar, nas je spoznal malo bolj konkretno z delnicami pa z privatizacijskimi delnicami. In je rekel, fantje, to morate pogledati, ker to se zdaj tukaj tukaj se pač trguje in se kupuje, ljudje imajo to, pa ne vejo, kaj točno imajo, pa je priložnost. Ne? In tako smo pač začeli odkupovati malo delnice, potem tudi na borzi smo kupovali ostale delnice, pač se počasi učiš. Ne? In ti si med odmorom hodil telefonirati, če se prav spomnim. Tega se še tudi jaz več ne spomnim, ampak ja, v bistvu takrat smo gledali, pač cene so bile na teletekstu, ne? To se pa spomnim. Ne? In vsakeč, ko je bila konc borznega dneva, vem, da sem doma na televiziji tipko tiste tekste pa številke, da sem videl, kakšne so te čajnice in podobno. Ne? In pač to me je zanimalo. Ne? Čeprav, če gledaš oddalač, pač, kaj pa je zanimivega, v bistvu, da gledaš v ene številke, ki se spreminjajo. Ne? Pa imaš pa vežeš občutke na to. Ne? Tako da, včasih je to komu pač nerazumljivo ali pa ne vidi smisla. Ampak meni je bilo pa to zanimivo. Ne? No in potem si bil, če greva zdaj končno res na to, kar sem že napovedal, čez faze tvoje kariere. Ja, prva faza je bila, ja, limonade pa to, ja, pa je bila Ilirika. Pa je bila Ilirika. Dokam si prišel na Iliriki? Ti si bil eden najboljših upravljavcev vzajemnega sklada, tako, mogla pač, kombinacija, ne? To, v bistvu na Iliriki sem dosti hiter prišel v rang upravljavca premoženja, ne, in potem v bistvu je prišel projekt, ko smo družbo za upravljanje prevzeli. Več in manj je bil takrat to solo projekt, ne, vsaj od začetka, ne. To pomeni, da sem jaz delal čisto vse, ne? Od računovodstva do knjiženja, trgovanja, strankami se
pogovarjal in podobno. Šele pol, ko je se projekt relativno dobro razvil, smo širili ekipo in ja, pač ta vzemni sklad Modre kombinacije je postal kar dost pomemben vzemni sklad in tudi rezultati so bili pol na nekaj letnih ravneh med najboljšimi. Takrat je tudi širša javnost pol opazila najbolj. Ja, širša javnost me je to, zelo opazila, ker sem bil tudi zmeri pripravljen se pogovarjati z novinarji. Ne? To je tudi ta, to spoznanje, da vkolikor si vzameš čas za novinarja, te lahko on pospešeno zgradi neko percepcijo strokovnjaka. Ne? Tako da v bistvu tega sem se tudi hitro zavedel, da pač je potrebno lepo in smiselno razložiti novinarjem, ker oni delajo svoj posel, sprašujejo, kar pa to še ne pomeni, da tudi materijo poznajo. Ne? No in pol po Iliriki sem šel malo potvat, pa sem pa relativno hiter prišel v Zagreb, 2006, konc leta 2006, kjer sem pa ostal dobre 4 leta. V Zagrebu sem prvič svoj projekt naredil z prijatom. Takrat si že prve otroke dobil, ne? Tudi, ja. 2007. Ne. Irena je bila doma, jaz sem pa v Zagreb v bistvu, pač Zagreb je tudi spremenil meni koncepcijo dosegljivosti in potovanja, ne? Ker do takrat sem imel pač, ja, v Ljubljani, ne? Se pravi, če si mogel iti malo dlje, kot iz Ljubljane je bilo že veliko. Ne? Ampak Zagreb je pol pa to malo spremenil razmišljanje in je bilo tako, da ob ponedeljek sem šel zjutraj z vlakom ob 6 zjutraj, 8.30 sem prišel na štacion v Zagrebu in v torek nazaj. In tako sem bil v bistvu, vsak dan sem bil doma, ponedeljek zjutraj, torek zvečer, sredo sem jel gor pa dol z avtom in pol četrtek pa petek sem ponovil z vlakom, ne. Se dal preživeti. Ne? Tudi veliko ljudi iz Slovenije se vozi v Zagreb. Ne? Tako da... Si to strukturo namensko postavil z namenom zaščite, ne vem, odnosa, družine ali sebe? Ali... Ja, definitivno. V bistvu se nočeš kar pustiti. Ne? Sem pa videl, v bistvu, ko sem nehal v Iliriki, ne? Je bilo neko obdobje, ko si doma, a ne? In si v nekem brezdelju, ne? Oziroma brezdelju, pač nimaš nekega projekta ali pa na nečem ne delaš lih tist trenutek. Kaj hitro sem ugotovil, da je to lahko zelo, zelo nevarno. Ne? Za stanje duha, če gledaš v luft pa šteješ muhe, te lahko hitro obišče depresija. Ne? In... Kakšen metek zgubiš. Ne sem to, ampak problem je, da se začne sprašovati o smislu, pomenu, vseh teh stvarih in to so pač čarobni cikli, ki te lahko povlečejo dol, ne? Če ne vidiš v bistvu malo dlje. Ne? In je lahko v bistvu hitro padaš v tako stanje. Ne? Na ta način, da se možeš zaposliti ali pa najdeti nekaj, kar te bo ali veselilo ali pa dalo nek smisel, to je zdrav um pol v nekem zdravem telesu. Ne, ne predstavljam si tebe neaktivno. Ja, sej. Ne gre toliko neaktivno, kakor pa v bistvu, da pač nič ne delaš in you go with the flow, pa vidiš v bistvu, kako se ti začnejo občutki porajati, pa razmišljanja in podobno. Ne? Ama kaj misliš, da je tisto, kar je treba zasledovati? Občutek koristnosti ali sam prekrit to depresijo? Kaj je tisto, kar je treba vključiti? Ja, po mojem je smiselno govoriti o smislu. Ne? To, kar počneš ali pa to, kar želiš početi, ne? Da ima neko zgodbo, ki si jo sam sep potem razložiš, pa jo verjamaš. Ne? Zdaj, ta koristnost je zmeri pač več plasna, tudi odvisno od zornih kotov, s katere jo opazuješ. Dejstvo pa je, da če gledamo posameznika, ne? Če vidi nek smisel v nečem, kar počne, ne? On bo imel notranjo zadovoljen in bo pomirjen. Ta pomirjenost je tista, ki jo iščeš. Ne? Ni seveda dovolj sam pet, ne, drva zlagati in podobno. Ne? To so lahko samo kratkoročni obvodi. Najlepše je pa, da daš v bistvu tisto sliko. Ne? In tukaj je tista zgodba, a boš rekel zidarju, da zlaga sam opeke, ali dela zid, ali dela v bistvu eno veliko zgradbo. Ne? Naprimer, pač rečemo eno baziliko ali pa veliko imponzantno res zgradbo, ki bo odmevala skozi stoletja. Ne? To pa mora vsak posameznik si potem nekako razložiti. Ne? Seveda je najlažji pa najboljše, da imaš tisto ta veliko vizijo pred sabo. Na kateri stopni si pri tem? V družini imamo vsako leto za nov let, povlečemo ven papirje, pa pišemo razne stvari v smislu najlepša barva, najljubša barva, ne, kaj najraje ješ, kaj si želiš, vse taka vprašanja, ki je zelo zanimivo jih upozvati skozi obdobje. Ne, in pri poklicu
je moj odgovor raziskovalec. Se pravi, jaz želim vedno raziskovati, ne, nove stvari. Ne. In ko si v takem položaju, da lahko raziskuješ, ne, je pa vsem stvar v bistvu lastne pač želje, kaj pa točno bi še rad raziskal. Ne. In tudi jaz, ko sem šel na svoje, pa pol sem prišel v KD in ko sem nehal na KD-ju, sem šel raziskovati v različne start-upe, ne, ki so pa pokrivali zelo različen spektr, od organske hrane do tehnologije. Ne. In moram reči, da sem prejel tudi v bistvu najbolj osnovne stvari. Ne. Se pravi, mešal sladoled v proizvodnem podjetju. Ne. Se pravi, sem imel kapo, zaščitno, rokavice, vse te stvari in delal hrano, čokoladne namaze in podobno. Ne. Ne samo to, tudi v bistvu, ko se je pojavila priložnost, da sem poskusil sladoled prodajati na Kitajskem, sem zapakiral pač sladoled v kartone in smo šli v Hong Kong pa na Kitajska. Ne, tako da, to je tisto raziskovanje. Tam ste imeli neko zgodbo, z kako ga ohladiti pa to. Ne. Ja, seveda, ne. Kako prenašati živila na drug konc sveta, da bodo ohranila svojo neko formo. Ne. Pri sladoledu je to tekoči dušik. Ne. Daš v karton, so predpisane meritve, koliko lahko je tega na letalo, moš vse to prijaviti prej in podobno. Ne. To so zanimive stvari, ki jih pol skozi to raziskovanje pol ugotoviš. Ne. Letalo je bilo še super. Ne. Edino strašil sem se, ki je bila na meji s Kitajsko tako dolga kolona, da pa vroče je bilo 28 stopin, da se bo tisti sladoled stopil, ampak se ni. Je ostalo zelo trd. Je bilo vse v redu. Ne. Tako, da ampak zakaj si šel to narediti sploh, lastno ročno prodajati sladoled na Kitajsko? Kaj si hotel raziskati? Prvič smo bili na sejmu v Nemčiji in tam smo v bistvu spoznali potencialnega kupca. In smo se šli z njim pogovarjati na Kitajsk. Ne. Pač ideja je bila, da bi probali ta unikaten sladoled prodajati pač drugeja. Ne. In njihov odgovor je bil, o super, dajte prvič prestaviti tovarno iz Slovenije v Italijo. Zakaj? Zato, ker pač made in Italy je 30% več v cenah. Ne. In pol še pa vprašal, kakšna je pa kapaciteta, pa smo povedali, da imamo relativno mehne kapacitete. Po mojem, tam smo zaključili zgodbo. No. Čeprav niso rekli, ampak se znam predstavljati, zato ker... Tudi, če ne bi šel ali kaj. Ja, tudi, če bi se... Na Kitajsk. Na Kitajsk, ampak je pa zgodba, ne, sej to je tisto, kar v življenju pa... Tako, če pogledamo, ko se sedeš doma z družino ali pa s prijatelji, ne, kaj se pa pogovarjamo zvečer? O zgodbah se, kaj se nam je zgodil? Kaj je tisto zanimivega? Ne? In zato ta koncept petih nabojev v bistvu temelji na tema. Ne? Se pravi, si zvečer s prijatelji, kaj hočeš, kaj želiš povedati? Ne? Kakšno zgodbo? Zdaj, nekaj zgodbe boš mogel jo iti iskati, pa jo ustvariti. A ne? Ni to sam, ja, se pofočkaš, pa boš imel zgodbo. Ne? Ja, ne, ni. Neke stvari so zanimive, se ti še lepo po nekih letih pokažejo. Ne? V koliko startupov si pa vstopil na ta način? Mislim, da vsaj ene med 5 pa 10, ne, sej pa saš, neha že tako malo štet, ker ene stvari so, uložiš, si zraven, propade, greš naprej, nekje se kaj skregajo, sodelavci se ne, ali pa partneri se ne razumejo, pa pade v vodo, nekje narediš kakšno napako, pa pade v vodo, nekje pa se uprime, pa kar raste, pa je zanimivo pozvati. Ne. Tako da v bistvu te startupi se moramo zavedati te statistike. Ne. Od 100 jih pač tistih 5 ali pa 7 jih preživi pa uspe, ne. Vse ostalo so pa izkušnje. Visoko tvegane naložbe, ne, kjer mora zelo ja. Na več koncev namoč, da statistično uspe, ne? Lahko pa točno zanimiva to, mi tvoja teza. Premoženje razpršiti, to je sam za une, ki nimajo pojma. Ne? To je gledano statistično. Ne? Zdaj pa, če pa veš, pa če si prepričan v nekaj, ne? Lahko pa usmerjaš v bistvu to energijo. Ne? Sej najlepše je biti v poziciji, da veš, kaj želiš, pa da poznaš vse do potankosti, kaj počneš. Ne? In takrat v bistvu se ne boš dvomil, zakaj boš nekaj naredil ali pa stavil nekaj denarja na to, kar počneš, ker veš, ker vidiš ne, ta razpleta. Ne. Lahko to primerjava tudi s zakonskim življenjem. Ne. Tam ni dober preveč razpršiti. Zakonsko življenje pač predstavlja, pač moraš dati sebe noter. Ne. To je pač enkratna investicija, ne, vsega, kar pač imaš. Ne. Tukaj je all in, ne, tukaj ni. Jaz bil enkrat v Turčiji, pa smo se pogovarjali tam s partnerji, pa so rekli, ja, a ti nimaš plana B pa plana C? Pa se je rekel, ja, kako če razmišljamo o planu A, zdaj če pade,
pač pade plan A. Ne? Če se ne izide, bom pa razmišljal planu B. Ne? Ne moraš delati nekaj toliko zauzeto, pa zraven še razmišljati, kaj pa če se ne izide in podobno. Ne? Pač to se mi zdi tako. Pač, mogoče tudi nepošten, v bistvu nepošten. Pač, all in to je en investicijski izraz, ne? To je v bistvu kaj, da ne, sem premožen in ja, tukaj še eno stvar. All in je tudi v bistvu v kartah se uporablja. Ne? Takrat, k, ne vem, ali, ali je pr pokru, v bistvu, kad daš vse, kar imaš, v bistvu zdaj pa stavaš v, v ta kontekst. Ne? Če gledamo zdaj čist, rečemo, iz profesionalnega dela pokra, ne? Ko nekdo reče all in, pol je verjetno, da je v situaciji, da je statistično, da ve, da bo dubo, da ne blefira. Ne? In zdaj, če imamo pa v življenju ne, element dogodke ali pa stičišča, ki nam pokažejo ta signal, da je all in, ne? Pa v bistvu je to super, ne? Zdaj da veš, ne, približa. Ne? In kako, da si bil tako drzen za all in v zakonskem življenju? Ja. Kaj ti je dal gotovost? Najbrž si že preveril kaj, ne? Čeprav v bistvu moram priznati, da ta del je bolj tako, ne toliko razmišljati, ne? To je bolj go with the flow. Se ni... A tukaj pa je? A ja, veš, kaj prej, par minuta mi si rekel, da go with the flow je ful nevaren, ne? Ja, ja, ampak odvisen, kaj gledaš. Investicije kot take v naložbe pa to, ne, so zmeri pač te statistike, pa verjetnosti, pa kdo je, pa to, ne. Medtem, ko odnosi z ljudmi, je smiselno v bistvu jih gledati pa z drugega zornega kota, ne. Ne imeti vnaprej vse zdefinirano, ne, ker v te naše lastne kalupe v bistvu ni nujno, da se bo vse poklapalo tako, kot bi si želela, ne. In ta fleksibilnost ali pa odprtost do sprejemanja malenkostno drugih stvari, a ne, mora biti prisotna. Ker drugače tudi v zakonu v bistvu kaj, drugače bomo na prvem kuclu se razšli ali kako. Ti ampak break-upov si se pa najbrž že kar naužil v življenju razhodov z različnimi ljudmi pa partnerje pa tako, ne? Ja. Še posebej pri teh startupih najbrž, ne? V bistvu odhodi so, lahko so čist spontani, a ne? Vidaš, da ne gre, pa greš naprej, a ne? Tukaj me zmeri, gledam v smeri, da je neka pozitivna energija, vrat se ne zapiraš, se pravi, ni tako, da bi se zdaj kregal pa to, ampak ni pa tudi tako, da pač, če nekaj ne čutaš, pač greš naprej, ne? Saj svet je velik, ne? Mm. To me je tudi izučilo otroštvo, da ne rabiš rind tja, kjer nisi povabljen, ne? Ne rabiš rind tja, kjer vidiš, da v bistvu je preveč negativne energije, ne? Saj svet je velik, ne? Igral je velika, ne? Če ni en hrib za osvojit, saj so še drugi, ne? Saj... In potem sem stvar v bistvu tega fokusa pa priznanja. Ne? In tukaj je tudi mogoče budističen pristop attachmenta, ne? Se pravi nečesa, kar hočeš imeti. Ne? Ni nujno. Ne? Sej, lahko rečeš, da se ga ne rabiš tega. Ne? In če vidiš, da ni nujno, da moš to nujno imeti, ne? Potem si v dosti boljšem položaju, zato ker lahko vsak trenutek rečeš hvala lepa, pa ostaneš pa greš pač tja, kjer ti paše, ne? Oziroma tam, kjer ti se boš boljše počutil. Ne? Ampak ko zgubiš službo ali pa ko te da kdo načeval ali pa ti nekoga ali pa karkoli, je neka bolečina tudi prisotna. Si se najbolj mogel tudi nekaj naučiti, ne? Kako to prenašati, pa ta to, del, kako delaš s tem? Ta del je zmeri boleča, ne? Ker tukaj si ne moreš zakriti oči pa reči, to ne vpliva na sočloveka. Ne? Ta del je to, kakor je, ampak problem pri nas je sam ta, da če nekaj delamo zelo redko, ne, pol je ta občutek toliko bolj čuden. Ne. Če bi odpuščali pa zaposloval kot po takočen traku, bi hiter dojeli, a se to ni nič takega, ne, pač ja, zgubiš službo, pa najdeš novo, greš naprej. Ne. Ne daješ toliko pomena temu. Ne. Bolj je bilo problem v bistvu, ko je bila finančna kriza, da če si izgubil službo, si se zelo težko vrnil nazaj v nek delovni krog. Ne. Danes, ko greš po centru mesta, vidiš vse tudi kakšen napis iščemo prodajalce in podobno. Se pravi, ne glede na to, kjerakoli pozicija, če ti spodleti ali pa če izgubiš službo, še zmer greš lahko prodajati, pa imaš čist spoštljivo delovno mesto, pa iz tam pol začneš. Ne. Drug aspekt tega, ne, človeškega odnose pa ta, ne, da kako v bistvu motivirati ljudi, da ne gledajo predvsem v ta negativno sfero, ne, ker vemo, da pač ena vrata se zaprejo, ne, ena druga se odprejo. Ne, se tu ni,
Če bi šli zdaj do ljudi, ki so izgubili službo pred 5 ali pa 10 leti, bi vsak rekel, a ja, ok, ja, skomigne, ne. Se pravi, že najdu neko pot naprej. Ne. Malo kdo, po mojem... Tok zabedira, da zaskusi. Ja, da ostane noter v tem nekem, rečemo, ali negativnem, ali sovraštvu, ali ciklu, pa da ne more ven, ne. Pa da išče vse, kar se mu stavlja zgodi, izgovore v tem, kar se mu je pač to nekoč zgodilo. Ne. Ja, ampak zgube so pa najbrž tudi finančne, bile kar velikrat, ne, domnevam, ker seveda. Je še visoko tveganih. Kako pa si to prenašal? Ja, to pa prenašaš tako, da pač se navajaš na te šoke. Ne. Se pravi, prvič, ko sem velik zgubil... Si že kdaj zgubil za en zelo dober avto, recimo v enem dnevu? Tudi za stanovanje. Tudi za, ja, seveda, v bistvu, pa ne gre za to, pač, zdaj ta zguba je navidezna, ne. Rečemo, da ti premoženje zraste iz 1 na 5, pa ti pa pade iz 5 na 3, ne. In zdaj, ja, ti rečeš, da si zgubil tiste 2 iz 5 na 3, ali si dobil 2, kar je šlo iz 1 na 3, ne. To je pač relativno, ne. Ponavad v finančnem svetu zmeri rečemo, izguba ali pa dobiček je takrat, ko realiziraš, ne? Se pravi, takrat, ko ne, če nekaj kupaš, pa pol prodaš, pa pogledaš, kaj po črto. Ne? Vse ostalo je lahko ali papirnata izguba ali pa papirnati dobiček. Ne? Je pa zanimivo, kako nam naše misli ali pa občutki v bistvu, kako se pač spreminjajo, ko se te stvari dogajajo. Ne? Mogoče povedal v tem kontekstu, ker lih, ne vem, v kriptu, jaz sem zadnjič videl, ne, je bi pisal, ko je Bitcoin zrastel iz 20 tisoč na 40 tisoč, so bili vsi veseli, pol je šel iz 40 tisoč na 70 tisoč in zdaj spet šel iz 70 tisoč na 40 tisoč in zdaj po 40 tisoč so vsi niso veseli, ne, so žalostni, ne, ker je to padalo. Ne. Ista cena, 2 različna občutka. Ne. To je pač zanimivo, ne, in tukaj pač vsak posameznik pol tudi po svoje nekako gre čez te cikle. Ne. Igraš z denarjem, ki ga lahko pogrešaš, ne, pri vseh teh izgubah. Ja, tukaj grem pa zdaj tukaj nazaj, ne. Koliko denarja pa jaz lahko pogrešam, ne. Zdaj, če si navajen živeti lahko asketsko pa na minimalni plači in podobno, če nimaš nekih prevelikih mesečnih anuitet, ki jih moraš pač plačevati, pol verjamem, da lahko v bistvu je ta delaš pač drugačen, ne, kot nekdo, ki ima ta del mesečnih nujnih prihodkov, ki jih mora imeti, ne, ali pa stroškov, ki jih mora pokriti drugače. Ne. Ampak vsaka stvar, ki jo delaš, je investicija. Ne. Vsaka stvar, ki jo delaš, je na nek način tvegana. Ne. Se tudi, ko smo, ne vem, vrčevali v bankah ali pa ko smo vrčevali v podjetjih, ki so propadla, ne, je bilo tvegano. Ne. Se to tveganje lahko pride, ni nujno, ampak vse ne moramo reči, da to je pa... zagotovo najbolj varno. Ne? Tudi tam se ti lahko pravila spremenijo, definicije na novo vzpostavijo in podobno. Ne? No, ampak daj odgovor, koliko denarja lahko pogrešaš? Prele si sam postavil vprašanje, pa nisi odgovoril, koliko je meja pri tebi? Ja, mogo zdaj še gledati družinske potrebe, ampak tako, rečemo, če bi kot družina rabili, zdaj, ker nas je že toliko, ne? Rečemo ene 2000, 3000 evrov na mesec, to je to, ne, kar rabiš. Sej, več je lahko luksus, ne? Oziroma luksus, pač je super. Ne? Mamo pa smo znali preživeti tudi z manj, ne? Tako da to je pa tista prilagodljivost. Ne? In kar pomeni v bistvu, ja, jaz lahko malo več tvegam. Ne? Z več, v odstotke gledano pač lahko tvegam zelo veliko. Ne? Ker verjamem, da sem tudi toliko sposoben, da znam zaslužiti nekaj denarja z znanjem, ki ga imam. Ne? A rabam imeti tisto varnostno blazino, ja, super je, siguran je, tam nek namen, ampak ni pa nujna. In kako gledaš pravzaprav ti na denar, dan danes, koga je šlo že veliko skozi tvoje roke, pa kako gleda večina ljudi? Jaz mislim, da večina ljudi, to zdaj tezo postavljam, gleda denar kot nekaj, kar je treba dobiti, da se potem pač uporabi zase oziroma preživi, ne? Ko porabaš denar, je dobro, da se vprašaš, a ga res rabaš porabati, ne? Ko kupuješ tiste stvari, a jih res potrebuješ, a je to sam ne, neka želja, pa je super, da imaš. Ne. Tako da ta filozofija se mi še zmer malo drži in pol v bistvu rajš kakšne stvari, pač, kaj si pri sebi rečem, pa se tega ne rabim. Pa greš mim. Ne. Vse te stvari so pol tudi breme. Ne. Rabaš skrbeti za njih. Ne. Se pravi, jaz naprimer nekega odnosa do ne vem, ur, avtov, takih stvari pač nimam. Ne. Pač, meni je to bolj kot stvar uporabnosti. Ne? Orodje. Ne? Orodje, ne? Praska na avtu, skomignem z rameni, pa še se cool, ok.
ti, ampak če vse, na računu imaš veliko več najbrž, kot rabeš za preživetje. Ja, domnevam, to. In zakaj to imaš? To imaš to, kar si prej rekel, da, boš da si lahko raziskovalec. Ja, mene je v bistvu tukaj čist tako žene razmišljanje Žiga Cojza. Se pravi, jaz se zavedam, da če bi dal ta trenutek, ne vem, rečemo 10 ali pa 100 tisoč evrov v donacije, da je že mogoče še prezgodi, čeprav bi veliko pomenil, ampak je prezgodi, zato ker verjamem, da lahko pridem do drugih številk, pa bo impakt bistveno večji. In v bistvu statistično gledam na to, da pač imam boljšo pozicijo, kot kakšen drug, ki že danes daruje teh 10 ali pa 100 tisoč evrov. To se pravi, enkrat v življenju pa želiš to... Ja. S tem nek impact narediti, ali ja, kaj? Sveda, pač pustiti... Nek... Ameriški stil na nek način. Ja, pa sej, kot si sam rekel, ne, pač dejstvo je, da sam ne rabeš tega denarja, ne. Polje vprašanje je, na kakšen način ga boš dal, da bo nek efekt dobršen ali pa velik, ne. S to idejo se spogledujem, ne. Se ne vem, kako se bo realiziral, ampak moram priznati, pač to je intimno razmišljanje. Ja, to je zanimivo, zato ker v Sloveniji je tega zelo, zelo malo. Ne? Ne vem, če veš, jaz pač kot predstavnik nevladne organizacije, ne? Bolj ali manj v Sloveniji se živi iz javnega denarja, ne. Zelo, zelo malo je pa tako ja, v Ameriki donatorjev. Ni, ni donatorjev, ni mencenov. Ne? Neki je, no, ampak veliki stojine pa zelo, zelo redki Slovenci, pa ne gre za velike številke. Se misliš, to, se to pač... razvija ali ne? V Sloveniji, da bo. Ja, bo. A smo taka kultura, da bomo skozi to rekli, to ne, ali se bo? Ne, ne, bo, bo razvil. Sam mi moramo imeti, se mora ustvariti ta blazina, ne, iz katere se deli. Ne. Pri nas je vsem bilo pač zgodovina taka, da smo vsi enaki, smo štartali. Ne. Šele zdaj, rečemo, v zadnjih 20-ih letih so, ne vem, kakšne podjetniške zgodbe uspele, pa so se ustvarile neki kapitala. Ne. In ljudje bodo dost hiter videli, da jim nič ne korista, kupijo še tret ali pa četrt apartma na morju ali pa kje druge, bodo prišli do točke, da itak bodo denar imeli, pa bodo pa neki, bodo iskali nek smisel. Ne? Bodo in videli, ta... da more of the same še ne dvigne človeka po maslu na vzgor, ne, ne proti smislu. Ne, vsej, lih za to. Ne? Pa bo pa vprašanje, okay, kaj želiš pustiti, ne? A hočeš, ne vem, zdravo okolje, a hočeš kaj, ne vem, investirati, ali hočeš imeti samo en hotel, je pa tudi res, da pač časi so taki, da bo potrebno v bistvu tudi ta dela, ne, do sočloveka, ne, ker vemo, da dan danes, kljub temu, da delavcev ali pa zaposlenih primankuje, da ljudje se zdaj sprašujemo, kdo še rad dela, ne, ampak po drugi strani je pa v bistvu preživetveni boj toliko bolj kruta, ne, hiter te izpostavil, težje je začeti, vse take stvari, ne. Ti ampak tole, kar si rekel, ne, glih si pol omenil, pomagati, narediti, prispevati, dodati vrednost, ne, po drug stran si pa rekel, ne še zdaj, ne, veliko več učinka bo pol. Ne. A to imaš ti prav res načrt, da se bo zdaj najprej širil, potem se bo pa to porabil, torej da se bo nek tvoj kapital, osebno premoženje širilo, potem se bo pa porabil, ali pač sam še ni te nič ta tako prepričal, da bi zdaj že, oziroma mogoče so še otroci mehni pa to. Ali si zihar, da je to res z namenom tega, da se dovolj razširi najprej, ali... Ne, jaz gledam bolj v bistvu, kaj bo imel vpliv, ne. Se pravi, bolj imam to zgodbo v bistvu, a ti naučiš nekoga loviti ribe ali mu sam daš ribo. Ne? Uh-huh. Jaz verjamem, da če daš mehno donacijo, je sicer super, je to zgleda kot, da daš ribo. Ne? Uh-huh. Ampak še ne rešiš pol problema, ne, ne nujno, ne? Ne v taki meri. Ne? Pač razmišljam, na kakšen način bi bilo lahko to učenje loviti ribe. Ne? In ta koncept v bistvu verjamem, da bo dost lažji pa zanimiv, ko češ imel, ne vem, malo večjo finančno moč. Uh-huh. To se mi plete v glavi. To se strinjam s tabo, ampak moj nekak pristop je pa ta, da takrat ljudi učiš ribe, ko se tudi sam angažiraš v to. Se pravi, da ne daš samo financ, no, ampak to, da greš all in, če rečeva. To, to, to je pa drug, to je pa tist, da, rečemo še en naboj, ki me čaka. Temu še pridem, po mojem, ja. Če daš, če daš ne, ne, donacijo, pa jo pustiš, pa malo spremljaš oddaleč, ne? Po moje ni to učinkovito, kot če jo daš pol manj, pa se sam angažiraš za to. Ne, ne, to definitivno, ne. Sej zato pa v bistvu pravim, ne, pač, zato imaš pa v življenju par nabojev, ki jih moraš pač smiselno izkoristiti. A, ne? Naboj, ta, metak, naboj metak. V tem smislu. Ja, ja. A, ja, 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 okej. Okay. Še kakšen ga imam, ne. Ni mi in, potegrlo. Ne, ne, še kakšen ga imam, pa po vse verjetnosti bo šel v to smer, ne. Aha. Sam težko rečem v bistvu,
kaj ne. Zato, ker bolj, ker razmišljam, pač, ne vem, zlih zadnjič, ko sem šel v Narodni muzej, pa sem videl od minerale, od Žiga Cojsa, ne. Uh-huh. Pa sem se vprašal, kdo pa je zdaj par nas, ne, Žiga Cojs, ne. Uh-huh. Kdo na nek način v bistvu organizira, pa sedi semena za prihodne uh-huh. stvari, ne. Ne vem, ne. Tukaj mislim, da je praznina. Ne. Praznina je mogoče v velikanskih, ne, drugače pa vidim no. zelo, zelo velik drobnih semen. No sej, jaz jih ne vidim, ker pač nisem temu toliko izpostavljen, ampak mm-hmm. tako pač lahko pa priznam, da razmišljam o tem. No. Daj mi ti povej, kaj je zate sploh velik denarja? Vem, da je butasto vprašanje, ampak če enkrat sem pa se popazil tako, ne, da ko sem bil star 5 let, sem razmišljal tako, v sedanjem 1 evro, ne, ali pa, ko sem bil star 10 let. Ne. Pol, ne vem, konc osnovne šole mi je bilo tako 10 evrov, ne, pol v srednji recimo 100 evrov. Ne. Vem, da ko sem hišo gledal, a ne, mi 1000 evrov ni bilo nič več, ne, se pravi, ko sem si kupoval nepremičnino za bivanje. Ne. Se pravi, takrat sem bil na ravni 10, 100, 1000 evrov, ki jih znam upravljati. Ne. Zdaj, ti si, to še nismo niti omenila, ti si kaj, CEO od projekta Economy, ki je... Ja, direktor, ne, v bistvu, pač jaz sem Economy pristopil 2017, pač Tim Pajani sta ga ustanovila z dobro idejo in takrat v bistvu pred dobrimi 4 leti sem pač se pridružil ekipi, tako da v bistvu zdaj spremljam to novo digitalno sfero. Kriptovalut. Ja. To je v bistvu, da pojasnimo, ne, to je platforma, kjer ti zaupaš drugim svoj denar, da trgujejo zate v kriptovalutah. V bistvu, obrnjeno, ti jih posnemaš, oziroma ti koristiš njihovo znanje. Ne. Se pravi, tukaj je spet ta v bistvu možnost delitve znanja. Ne. In nekdo, ki ima to znanje, ga lahko v bistvu pač pokaže drugim in zmonetizira to znanje. Ne. Če si predstavljamo, da bo nekoč vsaka stvar imela neko digitalno valuto v zadnji, ne, se pravi, da bo digitalizirana na način, da boš lahko imel tok, oziroma te kovance, ne, pol bo kakršnokoli znanje boš lahko unovčil, zato ker boš lahko rekel, no, znotraj te industrije, znam pa jaz poznam, pa vem točen, kaj moram narediti. Ne. In tukaj se pa pol pogovarja o tej diverzifikaciji, pa kaj točno. Ne. Tem, no in tam so vam uporabniki, koliko je za enkrat denarja gor na tem Economyju? Zdaj, na platformi je okrog 300 milijonov evrov. Pač to je številka, ki dnevno niha gor dol, ne. Tudi v bistvu odvisno od teh trendov, ki so na trgih. Ne. Je pa dejstvo to, da pač, kolikor je bilo pred parimi leti ta industrija videna kot res inoviteta in mogoče tudi ne najbolj v bistvu, da bo preživela, ne. Se danes kaže, da smo to točko prešli, podjetja že počasi načrtujejo vključitve teh novih storitev v svoje ponudbe, tako da, ne vem, če rečem, da Adidas, pa McDonald's, pa Nike, vsi razmišljajo, pa že delajo, da bodo digitalne valute vključili v svojo ponudbo. NFT je naprimer, ne, to je pač čitno jezik mladih, ki se ga moraš začeti tudi naučiti ali pa ga vključiti, da boš imel ti svoj trka. Ne. Mm. No in, ok, 300 milijonov tebe, tej številki recimo za trese, ali te ne, recimo? Ne, jaz sem že od mladih, ko sem bil v borznem posredništvu, bil izpostavljen mnogim številkam, z mnogimi ničli in je to pač transakcija. Se pravi, sem zgubil neko relacijo. Ne. Se tudi tisto stvara, ne, da pač če dolgo časa se ukvarjaš z nečem, tisto pač nima nekega pomena. Ne. In tudi pri meni te številke so pač... Ja, skomigneš z rameni. Ne. Tudi, če nekdo reče, da ima XY, super. Ne. Sej, nič mi to tako pač ne predstavlja. Bolj je vprašanje, kaj narediš ti, pa kako se obnašaš. Ne. A si še zmer v bistvu prijazen, a si še zmer spoštljiv, a si še zmer v bistvu down to earth. Ne. Zdaj, če greva skozi te faze, skozi katere sva šla prej, gledaš na uspešnost ali pa na sporočila ali pa outcome, posamezne faze. Ne vem, kjera je bila finančno najbolj uspešna, kjera je bila najtežja, kjera je bila najbolj taka, da si se kaj naučil. Vem, da boš rekel, vse je bilo vse, ne? Ne, ampak ne. Res me zanima tako barva, a veš, posamezne faze. Ja, najbolj naivan si zmeri pač na začetku, ne? Takrat je tudi veliko, pač rečemo, nekih pričakovanj, ki ni nujno, da se izidejo. Ne? Ta del je pač iz vidika, da se učiš, pa dojamaš sploh, kako svet na nek način funkcionira, je ta prva faza pač najbolj plodovita v tem kontekstu. Ne. Uh-huh.
Kar se tiče finančne, moram priznati, da pač ta zadnja faza je, ker je res globalna nova industrija prehoda, tukaj ustvarja res zelo velike v bistvu priložnosti. Pa tih uspe zgrabiti, to v kripto govorimo. Ja, zdaj pač neki ja, neki ne, ampak se tukaj je ta stvar, pač težko je danes to govoriti, ker je lahko jutri povsem drugačen dan, ker se to hitro spreminja. In to je tista stvar, ki sem govoril. Pač lahko imaš danes milijon zaslužka, pa ga jutri nimaš. Pač pride pa gre. Ampak bolj je, po mojem, tukaj to zavedanje, kam gre svet. Svet gre v ta digitalni koncept, postopoma se prelivajo stvari in mi smo danes priča, kako se cevi polagajo po prostoru, kjer bo nekoč zgrajeno digitalno mesto. Se pravi, če so bili zdaj Rimljani, zdaj cevi polagamo. Koloseja še ni. Niti ne vemo, kako bo zgledal. Pa vemo, da je bil pol, ko je bil prišel Kolosej, da je bilo veliko ljudi, veliko zabave in podobno. Ampak tudi internet, ki je prišel, ko so bile prve spletne strani, mi nismo vedeli, kaj je Google, nismo vedeli, kaj bo Facebook in podobno. To je še lepo pride. In tudi v tej naši industriji pač se danes ve, da smo šele na začetku, kar se tega tiče. Cevi se polagajo in zdaj med... Vodovodari so zmer dobro zaslužili. Ja, ja, zmer ga rabaš. Je tista osnova, infrastruktura se temu reče. Pol ena zaka zanimiva izkušnja je bila siguran tujina. Tujina mi je dala pač to percepcijo, v bistvu, kaj je bilo prej, ko si mislil, da je mogoče težko, pa sploh ni težko. Pa še v bistvu ta tujina je bila pomešana z finančno krizo. Se pravi, takrat zgubiš in na vrednosti premoženja in na vrednosti projekta, ki se ukvarjaš. Tako, pač vse te... A takrat je bila največja zguba procentualno tvojega premoženja, če bi tako pač gledal. Tam je bilo, Balkanski pok 2008-2009. Tam je bilo siguran v bistvu padac, in kako sem se jaz, rečemo, zdaj v narekovajih, ne pobral, ampak v bistvu, kako sem se vrnil nazaj v igro, je bilo tako, da sem pa leta 2011 v bistvu stanovanje, ki sem imel, prodal, pa ga dal v delnice. Res? Ja. Zato, ker sem vedel, v bistvu, da je smiselno narediti tisto potezo. Si bil pripravljen tudi, se pravi, družini varnost odrediti za to, da... Ne, se ni, v bistvu, tukaj se ni dotikali. To je bilo, v bistvu, pač takrat smo se lih selili v eno drugo, pač smo se preselili v drugo stanovanje in sem imel pač to stanovanje kot drugo, se pravi, ni bilo... Se pravi, možnost je bila ohraniti nepremičnino kot investicijo ali pa tako, delnice kot investicijo. Tako, ne. In takrat sem pač kupil slovenske delnice in sem ok naredil. Se tukaj je ta stvar, če veš približen, zakaj kupuješ. In te delnice so ti dejansko kaj, pomnožile, pol premoženje, če te prav razumim, jaz sem kupil biti takrat, v igri ti pomeni pol. Ja, pač to sam pomeni v bistvu, ne vem, če si imel v tistih 100 tisoč evrov, si jih 100 tisoč naredil 200 tisoč, pa si iz 200 tisoč lahko zdaj šel v tri investicije po 70. Rečemo, pač banalno. In tako pač pol začneš investirati. Pa sem pa hiter pol investiral tudi v te start-upe, pa vlago noter 10, 20, 50 tisoč, pa je šlo v cegrunt, pa gre. Kakšna je bila statistika? Koliko jih je res uspel tako, da se ti je, ne vem, po deseterel? Ja, ni še, v bistvu, še noben ga nisem tako, da bi rekel, zdaj sem pa, on ga pa prodal pa realiziral. Par jih je pa že propadal, tako da... To je statistika moja. Ne. Se pravi, nisi še nič. Nisem še delal nekih končnih prodaj, ali pa da bi rekel po črto. Sem šel v en projekt, ki ga je prijatel v vodo, pa ga vota. Pa je bila bolj to, ne sem finančna priložnost, ampak bolj podpora njemu. Pa se reče, zakaj pa ne. Tako da v bistvu nisem v sam donosu. A tam nisi imel občutka, da mu... daješ ribo, si imel občutka, da se on ob tem učilo. Ne, zato, ker je v bistvu ne bilo bolj, pač si bil sam en košček dela te investicije, ki je on zbral. To je bilo bolj v smislu, ne vem, on je zbral, rečemo, 100 enot, ti si dal pa zraven še 5 enot. Tvoj delček je bil neprimerno, pač je bil simboličen, ampak je bil vseeno v bistvu signal, da pač lej. Pa ti to res strelaš te naboje kar tako, ali imaš kakšno vizijo nekega sveta, kot si ga ti želiš? Idilično si želiš svet, kjer je veliko spoštovanja, pa čim manj stresa, pa čim manj negativizma. Zdaj, kako plut proti temu, je najlažje tako, da si rečeš, da pač bodi vzor temu, da pač širaš to energijo naprej. Te naboji so
po mojem, v bistvu niso tako premišljeni, da bi, po mojem, se bolj tako v nezavednem delu glave pač to odvija, ne? Pa se postavlja na skupen imenovalc. Ta podcast je namenjen tistim, ki želijo še poglobiti svoje poslanstvo in še izboljšati, še izostriti tisto, kar lahko edinstvenega dajo v svetu. In meni se zdi, da je denar vedno pomemben dejavnik tega. Pač denar na nek način okrepi lahko tvoje poslanstvo, če ga imaš, lahko delaš stvari na večji ravni. Ne? Pa me zdaj zanima malo tako, kako ti vidiš v teh osebnih financah ali pa v teh financah mikropodjetij, kjer ti imaš neko pobudo ali pa nekaj si želiš narediti. Ne? Kaj so tiste glavne napake ali pa napačne predpostavke, ki jih ljudje imajo v upravljanju z denarjem? Na različnih koncih se to kaže. Ne? Eno je, naprimer, kaj sem, prehiter greš ven iz zgodb, prehiter si zadovoljen, nekdo da noter pa zraste za 10%, pa reče, o, super, zdaj bom pa vnovčil, a ne, namest, da bi pustil. Ne? Temu se časih reče, da pač tist konk dobiva, pač ga pustiš, a ne? Njega tako upokojite na nek način. A ne? Druga stvar, ki se mi tako zdi pri osebnih financah, a ne? Je tudi ta sam odnos do denarja. Ne? Velike je tukaj emocionalne upletenosti. A ne? Mogoče včasih pol tudi to pride do tega, da ta prvič, ko se zaniha, je ta panika, občutek nelagodja in marsikdo ne zdrži tega stresa in reče, jaz se več tega ne grem. Ne? Ta del je tudi zelo viden. In tukaj je pač tisto pravilo. Ne? Če ti ne spiš po noč dober, potem si preveč tvegu. Če imaš tvoj horizont investiranja kratkoročen, potem ne se špilati z rizičnimi stvarmi. Ne? Ker to, kaj bo jutri, ne moreš vedeti, ne? Ker lahko se lih obrne na tist način, da boš rekel, da se ti ni šlo. Ne? Čas, razvoj je zmeri lahko na tvoji strani, kar pomeni v bistvu, če zadanaš ta glaven makrotrend, karkoli boš prijel, bo rastel. Ne? Tako da je bolj pomemben, da razmišljaš v tej smeri, da si tudi aktiven v stvarih, kjer rastejo. Ne? Zdaj, če bi tako banalno rekel, ne? Ko je prišla mobilna telefonija ali pa fiksna telefonija, ne? To sta bila dva segmenta. Ne? En je rastel, en je pa padel. Ne? In zdaj, če si zaposlen v padajočem, ne? Karkoli boš naredil, pač tam bo v osnovi bo padel. Ne? In vice versa. Ne? Se pravi, če si bil v mobilnem segmentu, karkoli bo si naredil, bodo itak super številke. Ne? In to je v življenju zelo pomemben. Ne? In tudi pri financah. Pri kaj, vseh da greš v zgodbe, ki rastejo? Ja, da nekako vidiš, kaj je tisto, kar je pač makrotrend. Ne? Se pravi, kaj je tist velik trend, ki gre. Ne? In zdaj, naprimer, če gledamo danes, v bistvu, ja, velik trend so siguren. Zdravje, se pravi, zdrava prehrana, tudi odnosi, ta kriza, ki smo jo bili zdaj priča dve leti, bo pa je pustila veliko v bistvu ranjenosti. Ranjenosti, ki se bo morala celiti na nek način, ne? Ali bodi si pogovoril in podobno. Tako da tukaj je siguren stvar, ki bo še pridobila na ceni. Ne? Pol pa vse ta digitalizacija in pol na sklopu pač tudi ja, ta zelena okolja. Ne? Okolje, ja. Tako da vse te teme si je zelo enostavno predstavljati, da danes so v točki A, čez 5 let bodo v točki B in ta točka B bo bistveno večja. Zakaj? Ker pač, ja, it makes sense. Ne? Se pravi, ne rabaš veliko filozofirati. Ne? In zdaj, če vzameš neko tako razdobje, pa sam kupaš, rečemo, neke projekte, podjetja, ki to predstavljajo in si naredil svoje. Pozabljamo mi, da ka plima pride, dvigne vse barke, tudi tiste malo slabše. Ne? Je pa res, da v bistvu se želiš pa izogniti vseke, ne? Se pravi, takrat, ka pa padejo, ne? Pa takrat tudi dobre stvari padejo. Ne? In ka pride kriza, tudi če imaš najboljše stvari, tudi najbolj varne, lahko tudi padejo. Ne? Takrat, ka je bila finančna kriza pred 2007, 2008, 2009, so tudi zelo dobre stvari, ki so bile skor kot bulletproof, so padle. Zato, ker je bila potreba po likvidnosti takšna, da so ljudje zapostavili atribute nerizičnosti in so pač rabili denar, ker so se sam tako počutili, ne? Varne. Ne? Te koncepte, če upelaš, pa si na dobri poti, da znaš ta slalom osebnih financ malo boljš spelati. Ne? Če pa tega ne znamo, vprašimo za nasvet. Ne? Sej, jaz mislim, da je veliko ljudi zna govoriti. Ne? Je pa res, da v bistvu moš pa tudi tukaj biti malo pazljivo. Ne? Ker pa vsak, zelo malo je objektivno. Ja, vsak ti kakšno svojo bučo želi prodati. Ne? Ja. Pa se mi zdi tudi strah pred čemorkoli temu. Poznam ogromno ljudi, ki se z denarjem sploh ne želijo ukvarjati. Se pravi, njihov mindset je, imam to, kar zaslužim,
Neki gre sprot, neki ostane na banki ali pa gre v neko. Ja, ampak to je cel koncept življenja. Ne? Se pravi, imaš ogromno ljudi, ki noče se športom ukvarjati, imaš ogromno ljudi, ki noče na odnosih neč narediti. Ne? In pol ptičijo tam, kjer so in pač tisto poznajo. Ne? Ta je luštno. Jaz mislim, da bi rekel, bodte malo bolj raziskovalci. Ne? Stopte ven iz dobe, iz cone obdobja in ker takrat rastaš, ne, takrat spoznavaš, takrat vidiš te limite, ki jih imaš, ki jih prej sploh nisi vedel, da so. Ne. In to je pač tist najin začetek pogovora. Ne. Moraš iti drugam, da vidiš, kako je. Ne. Moraš potovati po svetu, da veš, kako je Slovenija ok. Ne. In podobno. In moraš zamenjati okolje, da ti razkrije tvoje slepe pege. Ja. Hvala, Matej. Pogovor s teboj je bil drugačen podcast, kot so običajno, ampak mislim, da zelo, zelo močen, ravno zato, ker sem malo zamenil okolje. Hvala.